vas bom popravil. Nisem rekel, da sem strok kot oče, pa prijazen do neznancev, ampak do neznancev nisem tako strok. Do mlajših igralcev pa ne vem, ja, to je treba njih vprašati. Mislim, da jih imam rad. Pa ne, čim manj strok sem, v resnici. Ja, ne, sploh ne, do soigralca sploh ne moreš biti strok, ne vem, ne, nisem. Nisem v ničemer. Hočem biti čim manj zopren. Igralci smo zoprni, ne. Pa meni grede, rečeš, da ti malo drugače igraj, da mi jaz lahko tako, no, da mi jaz znov, kar je neumnost, ne. Igraj to, da ti reagiraš na njega, ne. Tako da, ne vem, jaz mislim, da sem še kar v redu, no, do mlajših soigralcev. Pa rad jih imam.